Dober dan. Danes je vlada sprejela nacionalno strategijo za umetno inteligenco do leta 2030. Na začetku bi želela izpostaviti, da je bila strategija pripravljena v zelo širokem in vključujočem procesu. Pri njenem nastajanju so sodelovala poleg seveda vseh ministrstev tudi strokovna in znanstvena javnost, gospodarstvo ter civilna družba. Izvedli smo več javnih posvetov in dolgo javno obravnavo. Strategija pa je bila obravnavana tudi na ekonomsko-socialnem svetu, kjer je bila tudi soglasno sprejeta oziroma potrjena. To poudarjam predvsem zato, ker umetna inteligenca že dolgo ni več tehnična tema. Gre za področje, ki pomembno vpliva na delovanje države, gospodarstva in družbe kot celote. Prav zato smo želeli, da strategija ne nastaja ozko ali resorsko, temveč kot neke vrste družbeni dogovor o tem, kako želimo umetno inteligenco v Sloveniji razvijati, jo uporabljati, upravljati oziroma kako želimo z umetno inteligenco živeti v prihodnje. Kot krovni strateški dokument seveda ne posega na raven posameznih projektov. To je bila zavestna odločitev, namreč razvoj umetne inteligence je izjemno hiter, dinamičen, zato mora strategija ostati stabilna ter dolgoročno usmerjena. Na njeni podlagi pa bo najpozneje v 9 mesecih po sprejetju pripravljen akcijski načrt, ki bo seveda opredelil konkretne ukrepe, nosilce, časovnice, vire financiranja in kazalnike uspešnosti. Na ta način ohranjamo jasno strateško smer, hkrati pa zagotavljamo dovolj prožnosti za pravočasno prilagajanje tehnološkemu razvoju. Strategija tako opredeljuje vizijo razvoja uporabe umetne inteligence, temeljna načela, strateške cilje, horizontalne gradnike nacionalnega ekosistema umetne inteligence ter način upravljanja. Izhodišče strategije je jasno. Umetna inteligenca je postala ena ključnih tehnologij sodobnega gospodarstva, javnega sektorja in družbe, omogoča boljše odločanje, učinkovitejše procese, napredne digitalne storitve in nove izdelke z visoko dodano vrednostjo, hkrati pa odpira tudi vprašanja zaupanja, varnosti, etike, odgovorne rabe in človekovih pravic. V jedru strategije je 5 strateških ciljev. Razvoj suverene in zaupanja vredne umetne inteligence, širša uporaba umetne inteligence v gospodarstvu, znanosti, javnem sektorju in civilni družbi, krepitev slovenskega znanja in inovacij, uporaba umetne inteligence za varnost in odpornost ter večja mednarodna vpetost Slovenije. Pri njihovem uresničevanju se strategija opira na konkretne temelje oziroma gradnike, ki se danes že vzpostavljajo oziroma so že vzpostavljeni. Slovenija že gradi superračunalnik skupaj s tovarno umetne inteligence, prav tako že polno operativno deluje kompetenčni center za umetno inteligenco, hkrati se vzpostavlja podatkovna infrastruktura in podatkovni center, ki bosta omogočala varno, zakonito in učinkovito uporabo podatkov. Pripravlja se tudi nacionalna platforma, ki bo omogočala varno uporabo naprednih modelov. To pomeni, da strategija ne ostaja na papirju, ampak se že udejanja v praksi. Poseben poudarek strategija namenja slovenskemu jeziku in kulturni identiteti. To je ključno za dostopnost in zaupanje v javne storitve ter za ohranjanje kulturne dediščine in lokalnih posebnosti v digitalnem okolju. Če umetna inteligenca ne deluje v slovenskem jeziku in ne izhaja iz našega družbenega in zgodovinskega konteksta, dolgoročno izgubljamo jezikovno in kulturno suverenost. Hvala lepa, ministrica. Kakšno vprašanje na temo umetne inteligence? Ne, potem najlepša hvala, ministrica, in srečno. Zdaj pa minister Jevšek, izvolite, da predstavite predlog resolucije o strategiji regionalnega razvoja Slovenije za obdobje 2026 do 2050. Na današnji seji je Vlada Republike Slovenije določila besedilo predloga resolucije o strategiji regionalnega razvoja Slovenije za obdobje 2026-2050 in ga predložila Državnemu zboru v obravnavo. Slovenija se je s strategijo regionalnega razvoja Slovenije do leta 2050 jasno odločila,
za policentrični razvoj, ki krepi vsa regijska središča in zmanjšuje prekomerno centralizacijo v osrednjoslovenski regiji. Cilj je nadaljevanje krepitve Ljubljane in razvojno uravnotežena država z več močnimi središči. Prepričani smo, da lahko zastavljene cilje doseže le regije, ki so povezane, odporne, konkurenčne in dobro upravljane. Analiza nam jasno kaže, da se regionalne razlike povečujejo. Če regionalne politike ne nadgradimo in prilagodimo novim razmeram, se bodo ti trendi še poglobili. To pa dolgoročno zmanjšuje odpornost in konkurenčnost celotne države. Razvoj Slovenije je neposredno odvisen od razvojne uspešnosti vseh regij. Zato potrebujemo sistemsko nadgradnjo regionalne politike. Strategija v ospredje postavlja ekonomsko preobrazbo regij. Osredotoča se na rast produktivnosti in konkurenčnosti, razvoj človeških virov ter boljši dostop do storitev. Njena prednostna področja pa so: prvič, spodbujanje ekonomske preobrazbe z osredotočenostjo na rast produktivnosti in konkurenčnosti ter razvoj človeških virov. Drugič, zagotavljanje ustrezne dostopnosti do javnih storitev in infrastrukture v vseh regijah za doseganje visoke kakovosti življenja. Tretjič, osredotočena podpora obmejnim območjem in območjem s posebnimi razvojnimi izzivi. Četrtič, krepitev sistema upravljanja in izvajanja razvojnih politik na državni in regionalni ravni. Nov regionalni razvojni model temelji na teritorialnem pristopu, ki predvideva ciljno podporo območjem glede na njihovo specifične potrebe in razvojne značilnosti ter poudarja dolgoročno naravnanost gospodarskega razvoja in kakovostno življenje v vseh regijah, za dostopom do delovnih mest z višjo dodano vrednostjo in kakovostnih javnih in tržnih storitev čim bliže kraju bivanja. S tem neposredno naslavljamo vsakodnevne potrebe ljudi in zmanjšujemo dnevne migracije. V skladu za strategijo regij niso več obravnavane kot zgolj izvajalke lokalnih infrastrukturnih projektov, temveč kot aktivni viri gospodarskega, inovacijskega in družbenega razvoja države. Težišče regionalne politike se premika k znanju, podjetništvu, inovacijam in gospodarski preobrazbi. Podpora regijam bo v prihodnje celovita, ciljno usmerjena in prilagojena njihovim razvojnim izzivom. Ukrepi in projekti se bodo oblikovali po meri regij. Sprejem besedila predloga resolucije o strategiji regionalnega razvoja Slovenije za obdobje 26-50 je nujen tudi zaradi nadaljnih aktivnosti pomembnih za koriščenje evropskih sredstev v novem večletnem finančnem obdobju. Sprejemu strategije bo sledila priprava regionalnih razvojnih programov in izvedbenih dokumentov na ravni države, akcijski program za skladni regionalni razvoj Slovenije, na ravni regij dogovori za razvoj regij. Najlepša hvala. Kakšno vprašanje? Nejc Krios, RTV Slovenija. Mogoče malo bolj nasplošno, danes ste v osrednji slovenski regiji. Kakšni izzivi so sicer pred najbolj razvito regijo? Danes ste torej v Ljubljani in s tem tudi zaključujete zadnji vladni obisk. Osrednja slovenska regija dosega 155% povprečnega BDP v državi. Za razliko od ostalih 11 regij, ki ne dosegajo niti povprečja razvitosti. Najmanj zasavska regija 55%. Cilj je, ne da v bistvu blokiramo osrednjo slovensko regijo, ampak da za strategijo in akcijskimi plani ostale regije spodbujamo, da dohitijo osrednjo slovensko regijo. Hvala lepa, če ni več vprašanj, se zahvaljujem za sodelovanje in želim vsem lep dan, nasvidenje.